Spoštovani govorniki na današnji okrogli mizi, vaše ekscelence, člani sveta, svetovalnega odbora in člani Mednarodnega inštituta IFIMES, dame in gospodje in vsi, ki nas spremljate prek svetovnega spleta. Naslov današnje okrogle mize, Rusija, je oborožitvena tekma na Zahodnem Balkanu. Napovedi Hrvaške in Srbije o oborožitvi s sodobnimi raketnimi sistemi oziroma balističnimi raketami močno odmevajo v regiji Zahodnega Balkana. Regija je idealen teren za konfrontacijo velesil. Ni skrivnost, da za napovedano oborožitvijo Hrvaške in Srbije stojijo ZDA in Rusija. Poleg političnih napetosti, vpešanega gospodarstva in enormne brezposelnosti ter intenziviranja begunske migrantske krize, napovedi oborožitve posameznih držav zbujajo strah v regiji. Posebej zaradi tega, ker so s podpisom Daytonskega mirovnega sporazuma države v regiji se zavezale, da ne bodo sodelovale v oborožitveni tekmi in so omejile število vojaških zmogljivosti, ki se redno kontrolirajo strani predstavnikov držav v regiji podpisnic Daytonskega mirovnega sporazuma. Upravičeno se zastavlja vprašanje, ali regijo v prihodnje čakajo novi oboroženi konflikti. O teh in drugih vprašanjih na okrogli mizi bodo spregovorili. Dr. Igor Šoltes, slovenski poslanec v Evropskem parlamentu, skupina Zelenih Evropske slobodne zveze in podpredsednik delegacije pri stabilizacijsko-pridružitvenem parlamentarnem odboru EU Srbija in član prestižnega odbora za zunanjo politiko Evropskega parlamenta. Dr. Klemen Grošelj, strokovnjak z področja obramboslovja in geopolitike in kolega Bahtjar Aljaf, ki skupaj z mano vodi inštitut. Na koncu okrogle mize udeleženci bodo lahko zastavljali vprašanja. Zdaj pa bi prosil naše govornike, da na kratko podajo svoj pogled na omenjeno temo. Besedo predam dr. Igorju Šoltesu. Izvolite. Hvala. Torej, lepo zdrav, tudi vsem prisotnim v mojem imenu. Torej, ta tema, ki jo bomo danes postavili pred vse nas, mislim, da je aktualna z večjih vidikov. En je vidik, s katerim se ukvarja tudi Evropska unija, kot celota, tako komisija kot parlament, in sicer tako na najboljši način odgovoriti na to tako imenovano migrantsko krizo, ki seveda je povezana z tudi nestabilnostmi v regiji, širši regiji in ki seveda tudi kliče po resnem razmisliku o tako imenovani oborožitveni tekmi po eni strani zahoda in vzhoda in pa seveda vpliva tega bojišča ali pa boja tudi na to, kar pravimo jugovzhodno območje. To, kar se dogaja v zadnjem letu in pol, z vedno večjo intenzivnostjo seveda pušča določene posledice, negotovost in tisto, kar sam ocenjujem kot zelo zanimivo, če gledam na začetek tega mandata in ene od prvih besed predsednika komisije Junckerja, ko je v svojem nagovoru in napovedi aktivnosti seveda zelo po mojem mnenju mogoče ne taktično najbolj ustrezno rekel, da širitve v nadaljnjih petih letih absolutno ne bo. Na nek način nam rekel, da ali je to preroško ali ne, vsekakor je pa tukaj zelo slab signal za vse imenovanje kandidatke za članstvo, ki se da so v preteklih letih poskušali doseči številne reforme, bolj ali manj uspešno, s katerimi bi približali pot, da bi se seveda v zadnjem letu ta odnos do držav jugovzhodnega Balkana bistveno spremenil. In moram reči, da je zdaj tudi retorika veliko milejša do teh držav, kot je bila še pred letom dni. In mislim, da se tudi Evropa zaveda, da brez sodelovanja, brez aktivnega vključevanja tudi teh držav, po eni strani v rešitev migracijske krize, po drugi strani seveda tudi odgovora na to, kako
zadržati oziroma kako ohranjati ta tako imenovani relativni mir čim dlje časa, da zato seveda je potreben dialog. Več o tem in na trenutnem stanju, kjer so države v procesu približevanja EU, mogoče v nadaljevanju, moram reči, da seveda kakšnih dokončnih odgovorov seveda danes tudi ne bomo dobili. Najlepša hvala, dr. Šoltes. Besedo predam dr. Klemnu Brošu. Lep pozdrav in lep dobro dan še v mojem imenu. Torej, kako se postavlja vprašanje, ali je Balkan novi sod smodnika oziroma ali je dejansko Balkan na robu oboževalne tekme. Trenutno ta oboževalna tekma, o kateri se veliko govori, je pravzaprav verbalna oziroma komunikacijska oboževalna tekma med Srbijo in Republiko Hrvaško, ki pa seveda poteka v nekem kontekstu, ki je malce drugačen, zdaj se malce spremenjen, kot je v kontekstu razpada bivše Jugoslavije, se pravi, sedaj nimamo več, bomo rekli, enopolarnega oziroma zahodno prevladujočega sveta, ampak imamo svet, v katerem imamo, bomo rekli, globalna rivalstva, ki z veseljem uporabljajo različna regionalna rivalstva. Tisto, kar dejansko bi, če bi prišlo do oboževalne tekme na Balkanu, za kar sicer v dve državi, ki sta glavna protagonista, se pravi Hrvaška in Srbija, pravzaprav nimate niti ekonomskih, niti drugih sredstev, v dve državi se soočate z globoko socialno, ekonomsko in končni fazi nepomembnim dejstvom, da se obe državi soočate z resno demografsko krizo, na katero radi pozabimo. Pravzaprav odvisno je, kot sem že dejal, od vloge globalnih igralcev. Torej, če bosta, tako kot države Amerike, kot Rusija, kot dva glavna sponzorja v regiji se odločila, da bo se dejansko začela oboroževati dva glavna rivala, se pravi Srbijo in pa Hrvaško. Potem bomo soočeni z dejstvom, da se bo v celotni regiji ob vseh množici odprtih varnostnih vprašanj od Kosova, Bosne, vključujočega begunskega vala, kjer sem postavljal vprašanje, kdo bo pravzaprav nova vojna krajina, oziroma kdo bo tisti branik Evropske unije, ali bo to grško-makedonska meja, ali bo to makedonsko-srbska meja, ali bo to še bolj v kontinent. In seveda treba upoštevati, da se tu imamo cel kup nekih latentnih odprtih vprašanj med državami v regiji, ki trenutno niso tako v pozornosti oziroma pod žarometi medijske pozornosti, ki je vprašanje Bolgarije, Romunije, kot lahko spremljamo, Bolgarija spreminja svojo v zadnjih letih relativno zelo prozahodno, proameriško politiko in že govori zopet o nekih novih energetskih povezavah z Rusijo, govori se o obnavljanju projekta Južni tok in tako naprej. Torej, sama regija kot taka za vse to množico odprtih vprašanj pri tem sama po sebi pravzaprav ima eno lastnost, ki je značilnost Balkana, da se velikokrat prepotencira njen pomen. Hkrati pa tisto, kar je pomembno, Balkan v zgodovini, enkrat se je enkrat v zgodovini, je že pokazal se kot tisto sekundarno prizorišče, ki na koncu vodilo v globalni spopad. Torej tisto, kar jaz vidim kot ključno tveganje v tem trenutku, poleg teh vprašanj, kot so begunski val, prisotni sistemskih fundamentalistov, odprti konflikti, je pravzaprav nevarnost, da katerikoli od teh konfliktov v spletu okoliščin, katerega velike sile, in tukaj sem pozabil omeniti Zvezno republiko Nemčijo, menijo, ocenjujejo, da ga kontrolirajo, da gre za nek lokalni pojav, tako zelo hitro je eskalirala nekaj širšega in odnosi med državami, predvsem te ključnimi državami, so danes v takšnem stanju, trenutno, da ena dodatna kriza lahko zelo hitro pahne celotno stabilnost Evrope preko roba. Več pa bi potem nadaljevanje. Najlepša hvala, dr. Groše. Še uvodne misli kolege Bahtjaralja, proizvoljno. Zanimivo je predvsem te razprave, če gledamo na medije na Balkanu, da je predvsem to je medijska in politična kampanja med Srbijo in Hrvaško. Normalno na Hrvaškom su imali tudi volitve ta čas in predsednik Milanović je računao da dobi već tih poenov, recimo od patriotov, a sedaj je Srbija pred volitvami. Tukaj nismo zasledili, na primjer, resne analize in kakšne na akademski naravni, ali pa kakšne ekspertize, koliko po navadi v tih resnih država, ki gre na kup orožja. Te stvari nismo videli. Kot kolega Zijad malo prej omenil, kod Hrvaške in Srbije sta u globoki ekonomski krizi in teško je da privorčio, na primjer, plačilo
tih oborožitev, naprimer govorimo zdaj egzaktno v Srbiji, da oni računajo na sisteme S-300 rakete, pa na MiG-29. Še eno dejstvo, kar je zelo pomembno, da če oni računajo na to, normalno, da podpredsednik ruske vlade Rogozin je bil v Beogradu in je imel dosti sladkih obljub v Srbiji, to ista stvar je, ko so rakete S-300 so prodali Iranu, ne zaradi sankcija, ampak samo zaradi plačila. Rusi nisu dostavili do zadnjega momenta. Ista stvar je bilo Rusi, na primjer, ko su imeli za jedarsku elektranu Bushehr u Iranu, ista stvar su odlašali, na primjer, za zagonom tih sistemov do končnog plačila. Jaz mislim, to je ista stvar, bo Srbija i Srbija nima tega denarja trenutno da da u tem. Ne smijemo tu prezeti dejstvo da hrvaški nakupi su dokaj, ali pa su bili preplanirani v okviru zavezništva. Verjetno ne u NATO, ampak tukaj da Američani su točno su vedli za to i da su nudili tu kačne kreditne linije za tu stvar. Kad se tiče Srbije, ne bo popolnoma obrnula proti Rusiji. Premijer Vučić je za razliku od predsjednika Republike Nikolića i zunanjega ministra Dačića želi nadaljevati potru članstvo u Evropsku uniju. Močno želi modernizirati namjensku industriju u Srbiji, posebno tovarno crvena zastava. 8 mjesecev nazaj oni su želeli da crvena zastava u okviru tih sudjelovanja Krma, Srbija i Združenja Arabske Emirati da pride do nekih sporazuma, pa neka investicija za Egipto, za emiratsko orožarsko industriju Tawazun. Ampak Američani su že septembre su blokirali ta stvar i nisu dovolili Tawazunu da pride i da investira u crvena zastava. Ja mislim da Srbi ne budu tukaj riskirali te odnose kar maju na evropski poti, da ne govorimo o atlantski poti. Najviše hvala kolega Aljak. Doktor Šoltes, kako se na vse to, vse te retorične izjave in dogajanja na Zahodnem Balkanu, glede oborožitve, pa tudi drugih vprašanj, gleda iz Brusla, vsaj iz Evropskega parlamenta? Ja, glede samih oboroževanj se v Bruslu gleda tako, da je komisija lansko leto pripravlja novelo direktive o orožju, s katerim oziroma s katero je želela seveda reagirati na zadnje teroristične napade v Parizu. Želela je pravzaprav stopiti na prste ilegalni trgovini z orožjem, nekako vzpostaviti sledenje orožju in zmanjšati seveda tveganje za zlorabo orožja za zvane ekstremistične in teroristične napade, vendar, kot verjetno veste, ta sprememba direktive oziroma predlog ni seveda zadev prave tarče in prvi so se širom po Evropi, zlasti športni strelci, lovci, zbiratelji orožja, muzeji, ker direktiva pa dobro posega na tiste, ki seveda so tako imenovani legalni posestniki orožja, premalo pozornosti pa daje ravno na ta tako imenovan črni trg, ilegalni trg, kjer pravzaprav se kupi ali prebavi največ orožje tudi za te stvari. In ravno Balkan je zaenkrat seveda ima tako zelo veliko trgovišče z orožjem, še od zadnji vojen, kjer so cene seveda za pridobitev tega orožja nesorazmerno nizke oziroma nekateri primeri smešne v primerjavi s tem, kar se dogaja. In pozarja se že, da ravno zaradi teh predlogov Evropske komisije se je začel zopet cveteti črni trg. Ne, ti so, kar je želela Evropa doseči, da bi seveda kontrolirala tudi internet, je praktično nemogoče in moram reči, da tudi Slovenija, kot vem, uradna politika je, ima kar nekaj pripomb na to novelo in mislim, da bo Evropska komisija dobro mogla spremeniti te njihove predloge in tudi parlamentarci smo v glavnem odboru za notranji trg in varstvo potrošnikov, ko izrekli kar veliko vprašanj komisiji, zlasti o tem, kakšna analiza učinkov bi bila narejena v zvezi z to direktivo, na koga vse bo vplivala in kakšen na nek način so bi bili želeni rezultati. Sedma direktiva tudi, oziroma predlog direktive, pozitivne
stvari pozitivne lastnosti, ampak teh negativnih je toliko, da seveda je potrebne spremembe. Kar se tiče trenutnega stanja držav Balkana, je pa tako, veste, ima vsaka tisto, kar moram reči, malček moti, včasih se zdi, da na tem evropskem prostoru želijo vse države vzhodnega Balkana dati v en koš. Ko skozi eno perspektivo gleda ta pridružitveni proces, čeprav vsak od držav je seveda zgodba za sebe, nekatere imajo preko države tudi med sabo in moram reči, da nekatere čakajo že izjemno dolgo za priključevanje v te procese, ne omenjam samo Makedonijo, ki pravzaprav čaka od leta 2005 in ob zadnjem obisku v Makedoniji mislim, da tudi javno mnenje makedonsko se počasi celo obrača proti EU-ju. Isto se dogaja v nekaterih drugih državah, tudi v Bosni. Je situacija takšna, da ravno zaradi vedno težjih pogojev, ki se postavljajo pred te države, je nekako zaznati ne več tisto navdušenje nad EU-jem kot neko asociacijo bodočnosti, ampak na nek način je to namestilo nek strah in neko nezadovoljstvo. Pravzaprav tudi ekonomska situacija v teh državah seveda sili ljudi v beg, govorimo tudi o begu možganov, po številki brezposelnosti, posebej še mladih, ki se nekje gibne tudi čez 60%. In ravno zato mislim, da ne samo, ko govorimo o orožju, sploh, ko govorimo o delovanju ali povezovanju regije in tudi vizumskih režimih, bi torej Evropa tukaj morala narediti en korak naprej. In če sem prej že omenil Makedonija seveda je zdaj v zelo neprijetni situaciji, ker se je znašla pravzaprav med državami in članicami, skozi katere teče begunski tokovi in tudi Evropa kljub velikim obljubam Makedonije o pomoči, te pomoči tudi v finančnem smislu ni v taki meri, kot bi si želeli in dejstvo je, da se teh stvari ne rešuje parcialno na pleči samo ene od držav, bodi si Grčije, bodi si Makedonije, da je to skupna politika in tudi evropska, ki je pa, to pa lahko rečem, zelo težko doseči. Mislim, da vsi predlogi, ki so bili dani sedaj od zadnjega, recimo novembrskega, decembrskega, naletijo na krvne strinjanje v evropskem, med državami, članicami Evropske unije in ta višegrajska grupa, moram reči, je kar nekako se cementirala v teh svojih stališčih do reševanja teh vprašanj in v nekaterih državah, zlasti, če menim samo Slovaško, na veste volitve in tudi te notranje razmere seveda nekako so potem odraz tega, da je zelo, zelo težko najti neko skupno točko za reševanje teh vprašanj in seveda to je potem tudi prostor ali pa na nek način okoličina, ki potem potiska v nek drugi plan pozornosti in tudi to boževalno tekmo, ki se seveda usporedno dogaja po mejah. In zavedanje pa je, da je Balkan temperana bomba in da tukaj seveda se krešejo interesi mnogih velikih, od bližnjega vzhoda do Amerike in Rusije in ta interesna ali pa spopad, da interesno prevladajo zelo prisoten in ravno tisto, kar bi za ta odmestni fondi želel še podati. To je ta šibkost Evropske skupne zunanje politike, ker je ni čutiti. In se zdi, da imamo več usporednih zunanjih politik in tudi, če govorimo o Balkanu, se zdi, da prihaja zelo veliko iniciativ, ki pravzaprav niso iniciative EU-ja, ampak iniciative posameznih držav, posameznih Londona, Nemčije. Zdaj je nov eden iz predlogov, ki je nastal na podlagi lanskoletnega vrha na Dunaju, in zopet nove iniciative, ki pa to, kar je narobe, ne prihajajo strani poenotene evropske politike, ampak strani
posameznih držav, kar pa seveda potem tudi zopet postavlja pod vprašanje, koliko je tu resnična neka želja po tej pomoči, koliko so pa tu seveda tudi ekonomski in da seveda tisti želja po predvidevočnem vplivu v regiji. Dr. Šoltes, mi tisti, ki se ukvarjamo z samo regijo, opažamo, da je prav v tem tekočem mandatu Evropskega parlamenta in Evropske komisije na nek način regija Zahodnega Balkana zanemarjena. Delite to naše mnenje. Dejansko regija več pričakuje podpore Evropske unije. Recimo opažamo, da premijer Srbije goreče zagovarja pridruževanje Srbije Evropske unije, odpiranje po glavi. Imamo občutek, da v bistvu kliče na zaprta ušesa ali ušesa, ki niso ga popolnoma odprta. Ja, no, zdaj treba seveda reči, da ta pogajanja, ta pristopni ciklusi imajo več, ali pa imajo dva glavna sklopa. En je administrativno-birokratsko-tehnični, kjer vse odpirajo in zapirajo posamezna poglavja, ki so v tem paketu približevanja, druga pa seveda ta politični vidik, kjer pa to smo videli tudi pri nekaterih zdajšnjih članicah EU-ja, kjer se včasih debelo pogledalo skozi prste pri priključevanju kakšnih članic v te integracije. In če bi ista merila ali pa vatle, ki jih uporabljamo zdaj, naprimer za Srbijo, pri odpiranju poglavij, govorimo o reformah pravosodja, svobode medijev, spoštovanje človekovih pravic, nekih ekonomskih kazalcev, aplicirali na nekatere sedanje članice EU-ja, bi lahko rekel, da tudi nekatere sedanje članice bi se lahko znašle pa na težavah, če še izpolnjuje sploh pogoje za članstvo. Ne govorim o tem, da pri nekaterih stvareh je pomemben seveda tudi ta političen vidik. In ta neka usporedna usporednica, ki lahko rečem za večino od Makedonije, Srbije, tudi Bosne, Črna Gora mogoče niti ni toliko na uspravljiv, je seveda problematika svobode medijev, reforme pravosodja in ta finančni nadzor. To so recimo ene take tri točke, ki so zelo ključne, ampak mislim, da vsaj parlament evropski, veliko pozornosti polaga državam članicam, oziroma državam v regiji. V Makedoniji je Evropski parlament zelo prisoten, kot veste, ne bi se odbile aprila volitve, čeprav se zopet opozarja, da bodo te volitve postavljene pod, da se že ve vnaprejšnji zmagovalec, da se ni dvoma vprašanja, da samo razlike, da pa seveda je težko izvesti volitve na podlagi istih predpisov ali pa zakonov, ki pravzaprav omogočajo zelo velike zlorabe. In tudi v Srbiji, saj v teh razgovorih, ki so pa zelo pogosti za Srbijo, lahko rečem, da vse poglavja odpirajo, končno, čeprav si bo pričakovano, da se bodo že prej. Seveda eno od najbolj žgoča, pa takih pekočih vprašanj, seveda vprašanje Kosova, to bo še zelo odprto vprašanje. Mislim pa, da nekaterih stvari seveda ne moramo gledati vedno ločeno, ampak jih moramo gledati tudi v središču regije. Zlasti, če govorimo o Srbiji, seveda lahko obozorimo tudi na sodelovanje z Republiko Srbsko na eni strani, po drugi strani seveda tudi vprašanje federacije in pa same Hrvaške, ker moramo reči, da Hrvaška v Evropskem parlamentu je zelo aktivna, kar se tiče vprašanja Bosne in Hercegovine, zlasti v tem smislu, ker so zopet se pojavljene iniciative pod imenovanje tretji entiteti. In mislim, da se EU, komisija in parlament intenzivno ukvarjata s Balkanom. Prepričan pa sem, da se bo se v tem letu še veliko bolj pristrega. Če dobro razumem, oborožitvene tekme ne bo, vsaj denarja ni za to. Ampak kdo to groši? Kaj so potem ključni varnostni izzivi sami regiji, če ne bo oborožitev? Ključnih izzivov je več. Vprašanje ali obrožovalna tekma bo ali ne bo pravzaprav ni v rokah Evropske unije, ampak je v rokah dveh akterjev, tako se pravi Ruska federacija in druge države Amerike.
Tisto, kar bo dejanski lakmusov test v prihodnjih mesecih, je pravzaprav ta prvi nakup oziroma ta prva oprema vojnih oziroma zimniških helikopterjev, ki bo prišli na zemlje Hrvaške, kakšna bo tukaj reakcija Srbije. Torej, tu moramo upoštevati tudi iz izjave prvega namestnika predsednika ruske vlade Rogozina, ki je sicer predsedujoče komisije vojaško-industrijskega kompleksa Ruske federacije. In to je ena bolj pomembnejših funkcij v tej piramidi oblasti v Ruski federaciji, da v primeru, da bo to potrebno, bo Ruska federacija Srbijo oskrbovala iz svojih lastnih zalog. Kaj lahko te lastne zaloge naredijo, v končni fazi smo videli v vzhodni Ukrajini. In te zaloge so relativno velike. Poleg tega treba upoštevati, da pravzaprav niti Hrvaška, niti Srbija v tem primeru, ali se bo ta oboroževalna tekma sprožila ali ne, pravzaprav nista avtonomna akterja. Delovala bi se tako, kot bi se pač njimi ključna zaveznika tukaj pač forsirala. V tem primeru na ruski strani bo, na srbski strani bo to seveda Ruska federacija. Kljub tem pomislekom, mnogi trdijo, da bo Srbija ohranila proevropsko državo, vendar je morate upoštevati, da v trenutku, ko bo Srbija soočena z tem prihodom opreme in oborožitve, kljub temu, da je to lahko pokrito za članstvo v NATO, na Hrvaško, bo na to srbska politika enostavno morala reagirati. V danih okoliščinah nima druge izbire, kot je ta, da se pač opre na Srbsko federacijo. In tempo in oprema, ki bo prihajala, oziroma oprema in s kakšnim tempom bo prihajala na Balkan, bo pravzaprav odvisno od odločitve teh glavnih akterjev. Tisto, kar pravzaprav regija, če gledamo, kaj jo najbolj ogroža, je pa pravzaprav Evropska unija sama. Evropska unija s svojo nedefinirano politiko, kaj bi pravzaprav rada v tej regiji, z politikami, ki so privedle do tega, da je Grčija danes ključni del Balkana, so oblikovala nek odprt strateški prostor, v katero se seveda vstopajo drugi. Mi pozabljamo, da poleg Združenih držav Amerike, ki ima tukaj ogromne energetske interese, ne pozabite na plinovod, ki bo potekal za plinski terminal na Krku, ki je še vedno aktualen, in bo pomembno se oblikoval energetsko prihodnost Evrope. V Evropi se premalo podarja, da odločitev za obnovljive vire pomeni odločitev za zemeljski plin, ne, ko imate vetrne elektrarne in ko vam ne pika veter, ne sije sonce, ne, in ni visokih voda v hidrocentralah, potem pač potrebujete hitre elektrarne, ki vam takoj nadomestijo izpad, in to ni TEŠ6, ampak je to plinska elektrarna. In ključno vprašanje bo, kje bodo te plinske elektrarne in odkud bo prišel plin, ki bo poganjal te plinske elektrarne. Bo to odločinjen zemeljski plin iz prekooceanskih destinacij, se pravi držav Amerike, zaliva in tako naprej, ali pa bo to ruski plin iz plinovodnega omrežja. In to je relativno jasno postalo v tej situaciji. Potem drugi akter, seveda Ruska federacija, ki zdaj buja tukaj zopet na energetskem področju ta že zamrli, odmrli južni tok. In pa ne pozabimo, ne, da v tisto razdejano Grčijo, kjer je bilo pač v okviru teh vrčevalnih ukrepov, kako takoj rečemo, te politiki monetarne discipline, je bila pozabljena, in vsi geopolitični vidi, ki so bili zanemarjeni, seveda zdaj v intenzivno stopa Ljudska republika Kitajska. Kitajsko je že kupili pristanišče v Tokiju, se pravi, to zdaj bo stopna točka za Kitajske, očitno, bom rekel, logistične in tudi siceršnje interese. Na Balkan, se pravi, imamo že tretjega igralca. Zdaj ima tu Evropsko unijo, ki ima problem z begunskim tokom. Ne? In bi želela, kot očitno iz vseh izjav, večine izjav držav članic Evropske unije, z izjemo kanclerke Merkel, ki očitno v Evropski uniji na redkih, čeprav tega ne pove dovolj jasno, pa bi verjetno morala to tudi razložiti malce bolj jasno svojim kolegom, razume, kaj je pravzaprav problem Balkana, ne? Če pride do tega zapiranja meja in teh begunskih izzivov, ne? Se pač zaveda, da Evropska unija se pač ne zaveda, kaj pravzaprav lahko na Balkanu iz tega nastane. Ne? Se pravi, begunsko vprašanje in reševanje tega begunskega vprašanja bo ključno pravzaprav v prihodnjih mesecih in tednih, ker če bomo to za Evropsko unijo oblikovali sedim to politiko, da problem begunskih, ali pa begunski problem oziroma migrantski problem enostavno potisnemo sosedo na dvorišče, bo pač to privedlo do nadaljne destabilizacije celotne regije, ki je pa že sicer obremenjena z marsičem. Na eni strani imamo tukaj že omenjene ekonomske in socialne in demografske probleme, potem je tukaj vprašanje radikalizacije, ne? Mi imamo trenutno ključni izziv, se predvsem izpostavlja islamski radikalizem, predvsem v Bosni in Hercegovini, delamo v Črni gori, tudi v Srbiji in pa na Kosovo. Pravzaprav na Kosovo bi potem morali govoriti malce več. Ne? Potem je tu vprašanje preusmeritve tega begunskega
toka, kako bo to vplivalo, če se preusmeri preko Albanije, ne? Kako bo to še dodatno stabilizirano, pa tukaj je pač to ključno vprašanje Grčije, ne? Zdaj, kako bo država, se pravi Evropska unija, vsem svojim potencijalom ni sposobna vladati begunski tok, medtem ko ni težave v tem, da bi recimo 300 tisoč beguncev lepo zadržali v Grčiji. Ne? In pri tem še vedno pričakujemo, da bo Grčija kooperativen partner in da bo igrala v skladu za pričakovanji Bruslja in Evropske komisije. Torej, sam mislim, da sama regija, in pa seveda še eno vprašanje, mislim, da pozdrav seveda reforma Daytona. In Bosna in Hercegovina pravzaprav ni operativno sposobna država, simulira v bistvu neko državo, želim vam tako reči, pri čemer je zelo odvisna, kot sem rekel, od svojih dveh velikih sosed. Ne? In če bo prišlo do eskalacije teh odnosov med Srbijo in Hrvaško, se bo to seveda preneslo na Bosno in Hercegovino in lahko obe državi se pravzaprav elegantno odločite, da ne gresta v neposredni medsebojni konflikt, pa zato porabita posredni konflikt v sosednji državi. Ne? Da pa so državni odnosi na Balkanu tako navidežno zelo urejeni in kako zelo krhki so pa ravno ta, nekaj, že samo ideja oboževalne tekme, ne, je sprožila pravi vihar, ki ga pravzaprav nihče ni pričakoval. In tisto, kar pa meni tukaj še posebej skrbi, pa je to, da očitno, ne, saj ena od velikih sil in tem primerom države Amerike in Washington pravzaprav zopet potrjuje, da ne razumejo regijo. Vsakdo, ki bi razumel regijo, ne bi šel niti v okviru NATO, niti v okviru kakšnih drugih asociacij in strateških premislekov v oboroževanje samo ene strani, ker to seveda avtomatsko pomeni, da drugo stran potisneš na drugo stran linije. Kaj je tu, dr. Groša, da bo poslanje? Slovenija je tukaj nekako zgubljena, če rečemo. Slovenija je v preteklosti vedno poudarjala, da je Balkan naš strateški prostor, v katerem imamo pač strateške interese, vendar nikoli pravzaprav nismo teh interesov znali uresničiti, ker je bila stalna, oziroma je stalna bolezen slovenske politike, zunanje politike, ta všečnost do Bruslja, oziroma do nekega centra. Slovenija po eni strani zaradi kulturno, zgodovinskih in drugih razlogov noče sprejeti dejstva, ki je pravzaprav neizogibno in to je pač zgodovinsko dejstvo pravzaprav, da Balkan je naše naravno zaledje. Kakorkoli obrnili, države kot so Hrvaška, Bosna, Srbija in tako naprej Makedonija so države, so kulture, so območja, s katerimi smo živeli 70 let, oziroma 50 let, v neki 50 let, še češnjamo bivšo, še staro staro Jugoslavijo, da skupni v neki skupnosti in smo se pač kulturno blizu. Ne? To seveda ne pomeni, da Slovenija ne more imeti tudi drugih interesov. Ne? Ampak trenutno Slovenija, kot je videti in to je vedno bolj očitno v tej begunski krizi, pravzaprav je brez strateških partnerstv. To je več kot očitno. Govorimo o tem, da nek strateški partner Avstrija nam potem servira obveščevalne afere, torej to verjetno ni nek strateški partner. Govorimo o tem, da sledimo nemški politiki, pa potem v dveh dneh spremenimo to strateško politiko in se nismo več v tej triance, nekako koli že temu rekli. Torej, kaže se, da pač Slovenija nekako niha. Ne? Bili smo strateški partneri za Rusko federacijo, so se zgodile zadeve, ki so se zgodile in zdaj smo dejansko v nekem prostoru, ko bi se morala ta država, kar se tiče zunanje, tudi varnostne in obrambne politike, nekako resetirati, če temu tako rečem. Ne? Dejstvo pa je, da Balkan bi moral biti, z vidika vseh katerikoli parametrov vzamemo v poštev, ena od naših zunanjih političnih in varnostnih prioritet. Brez tega in pa seveda to, kar je pa največji problem slovenske politike, je pa preseganje teh stereotipnih gledanj in razmišljanj do Balkana. Ne, Balkan bo pomemben že z drugega vidika, ne, recimo, če zdaj malce dam aktualno politično zgodbo, ne, drugi tir, če Kitajci dejansko uspejo za svojimi načrti na Balkanu, bo drugi tir skopil vred odvleče. In trst odvleče. To je realnost. In potem tudi ta rivalstvo z Avstrijci bo pravzaprav nepomembno. In to je tisto, kar bo potrebno, to je ključna bolezen evropskih držav, bo treba začeti gledati malce zadeve bolj globalno. Ne? Tu lahko pride Ljudska republika Kitajska z svojimi ogromnimi potenciali, zgradi in pristanišče, in železniško povezavo in dejansko vse lokalne akterje zbriša, če je potrebno zbriča sveta. To je pač realnost, v kateri smo. Ja, mogoče tle na koncu, ne, ta infrastrukturni del, to je izjemno pomembno.
del in tudi celo slovenske politike, mogoče odvisno na nekem koncu bomo pisali te koridorje, ker na Balkanu seveda se snujejo zelo pomembni koridori povezav in tudi Evropska komisija in njihov del za transport je odobril za transportne povezave, tudi železniške na Balkanu, kar zeten kup denarja in to, kar načrtuje tudi Srbija skupaj z Albanijo, povezavo te železniške proge in navzgor potem do Mačarske seveda odpira en nov koridor, na podlagi katerega seveda mora Slovenija paziti, v katerem trenutku bo povezala svojo infrastrukturo, da ne ostane seveda mimo teh po eni strani evropskih in po drugi strani balkanskih koridorskih poti. Ker kar se tiče drugega tira, ne, se mi zdi po 15 letih ukvarjanja s tem, kako bi že morali gledati, da si smo sposobni ali res potrebujemo in tisto, kar meni osebno moti, je seveda ocenjena vrednost tega projekta. Ker nekako se mi zdi relativno nenavadno, ne, da se cene teh nekih kilometrov, 40, ne, gibljajo od, ne vem, 700 milijonov do milijarda, 29, do milijarde 200, v tem, da smo v preteklem samo za ilustracijo, ne, preteklo leto smo obiskali Grčijo, kjer delajo hitro progo med Solunom in med Atenami, 107 km te proge se financira s evropskih sredstev, pravi čez 100 km, trije dolgi tuneli, 1,9 km, 2 po 5 km, ne po panonskem žinu. Košta oziroma je izračunana in tudi praktično finalizirana za ceno 1,2 milijarde. Tako da, če primerjate potem za nekaj 20 km, ne, je razlika očitna. Ne. Ampak ne gre niti, vse gre tudi za javne finance. Vse je problem, torej ta strateški premislek, torej v katero smer bomo šli. In to, kar je bilo značilno za nas v zadnjih 50 letih, se mi zdi, kakor da bi se nekako srmovali Balkana. Ne, kakor da rečem, mislim, da smo usmerjeni v Evropo, to je pravzaprav nek drugi svet. In iz tega naslova seveda smo zmodili edinstveno priložnost. Če že ne moramo biti igralec v tem smislu, v boju za Nemčijo, Francijo, v kreiranju, da gremo v Sloveniji, evropske politike bi lahko bili izjemno pomemben igralec v tem delu seveda Evrope kot našim potencijalnim pomembnim zaveznikom. Balkan se bo zopet postavil vedno bolj v spredju, vedno bolj pereča tema zaradi različnih stvari, ne samo zaradi če rečemo oborožitvene tekme. Včasih je težko gledati, ne, kako nas pravzaprav Avstrijci na to temo z iniciativami prihitevajo na veliko in organizirajo. Ne samo, da organizirajo konferenco, ker to ni dovolj. Z vseh teh stvari seveda mora se videti še dan kasneje, ko se stvari začnejo podpisovati in se začnejo konkretne stvari. Tako da tukaj, ne, kot se reče v diplomatskem jeziku in za Slovenijo, še ogromno prostora za izboljšanje. Kar se tiče to, kar je kolega Grošelj prej nakazal, Grčija, seveda Makedonija kot del te strategije z migrantsko politiko, jaz moram reči, da seveda se mora tudi Evropa odločiti, kaj bo, ko bo velika. Ne? Torej, ali želi imeti aktivno zunanjo politiko, ali ne. Če želi imeti aktivno zunanjo politiko, pa seveda se morajo tudi države članice zavedati, da se del suverenosti mora odreči. To pomeni tudi z vprašanje varnostnih sil, obvečevalnih sil, ker to se je v tem migrantskem toku pokazalo kot ena ključnih pomanjkljivosti. Nesodelovanje med tako imenovanimi obveščevalnimi službami, ne mislim samo držav Balkana in Evropske unije, ampak tudi držav članic. In zato je tudi zmeda glede evidentiranja in številk ljudi, ki seveda krožijo po teh tleh, ki niso nikjer seveda registrirani. In ukrepi, ki jih je komisija predstavila na decembrskem zasedanju parlamenta v Štrasburu, so šli v smer do ustanovitve posebne agencije, ne, ki bi v smislu Frontexa oblikovala tako imenovano obalno stražo, ne, ki bi celo imela na nek način neko pristojnost, ne,
da bomo rekel, kaznovati, ampak nekako imeti skoraj večjo jurisdikcijo na določenem teritoriju kot država članica, ob kateri meji se nahaja ta obalna straža. In se je tukaj zopet prišlo do veliko vprašanje, koliko so države pripravljene se odreči sebe, zato da pravzaprav zaščitijo celotno skupnost. In to so vprašanja, ki dejansko niso lahka, ampak o tem seveda bi Evropska komisija morala razmišljati že takrat, ko so se začeli pond Lampedusa in ostala območja, ko pravzaprav, če govorim samo za Evropski parlament, smo v letu 2014 od septembra, oktobra naprej vsako zasedanje začeli z minuto molka za žrtve Sredozemskega morja, ampak konkretnih akcij pa ne. In to se nam sedaj seveda mešuje. In ravno zaradi te neenotnosti skupne zunanje politike seveda ponavadi ima Evropa težava, ne, ker je popolnoma nekonkurenčna z drugimi velesilami in vedno pravzaprav pride, ko je, ne bom rekel prepozno, ampak rešuje, ali pa skuša reševati probleme, nekako pa težko vpliva na vzroke. Ne. In to, kar se dogaja tam, kjer so begunci, to, kar seveda nas verjetno čaka tudi v Afriki in pravzaprav potem tudi novi tokovi so stvari, na katere ne samo, da moramo biti pripravljeni, ampak v njih aktivno sodelovati. To pa je tisto, kar je ključno pomoglo v tem letu za Evropo in tudi za prihodnost Evrope. Ne. Ali je tista solidarnost, ki je zapisana v ustanovnih aktih in pogodbah Evropske unije, samo rekel, neka črka na papirju, ki deluje samo v mirodobnih časih zmerne gospodarske rasti, ali lahko seveda to tudi se pokaže kot pomembna vrednota v času krize, zato se mi zdi to od leta 2014 eno ključnih in tudi usodnih za evropsko bodočnost. Najlepša hvala, dr. Šoltes. Kolega Aljaf, Balkan je prek Turčije neposredno povezan z Bližnjim vzhodom. Dejansko z Bližnjim vzhodom se ukvarja ves svet. Kako lahko dogajanja na Bližnjem vzhodu vplivajo na Balkan in njegovo varnost? Ali že vplivajo? Kar se tiče Turčije, Turčija res, da ima nova vlada, ki je gospod Erdogan sestavio v bistvu premijer Davutoglu. Zdaj več se govori o tem strategical deal, to pomeni strateška globina. To pomeni, zelo je pomembno za njih današnja Bosna, Srbija dokaj in Kosovo, a da ne govorimo o Albaniji, ker oni su najveć u bistvu lobirali su za Albaniju. Kar se tiče Srbije, ja mislim da je u nekim položaju zelo zanimljivim, na primjer. Nekateri analitiki tu primjerjaju njen položaj kakar Izrael, na primjer. Ker Srbija je tu okružena s 4 plus 1 država NATO, to pomeni sam jedina država kini članice NATO je Makedonija. Kod Izrael, tud med arabskimi državami, preporučili su Vučiću da primenjuje ta ista izraelska politika, to pomeni da ima strateške odnose za Ameriku, pa dobre odnose s Putinom, jer Netanjahu ima zelo dobre odnose za sebe s Putinom, to pomeni da je neutralizirao Rusiju. Vučić tud poskuša da ima neke dobre odnose s Rusijom, ampak da neutralizira Rusiju i to je bio u bistvu predmet, ali pa glavni razgovor koji je imao s podpredsjednikom Bidenom jedan mjesec nazaj v Washingtonu. Pomembnost Bližnjega vzhoda tukaj to je u jednoj tržnici ki se kakar svoj čas je bio klidniško tržišće. To pomeni tukaj Marsika i govori. Naprimjer, tu podpredsjednik Biden je bio u soboti po Davosu, je prošao u Ankaru i 4 ure s turškim vrhom je pogovarjao najveć, verjetno najmanje u islamskih državi, ampak najveć je bio odnosi s Rusijom i kar se tiče Ukrajine. Ker Rusija tu nekaj poskuša da destabilizira, Turčija da destabilizira še enkrat ta fronta, kar od 2008. u bistvu, recimo da miruje, to je okolici Abhazije pa na Kaukazu znotraj Gruzije. Vse je to povezan na tem območju in to ostane, da pride do en razgovor, mislim, resen razgovor med Združenimi državami in Rusijo v zvezi s tem. Ker aktivacija, na primer, put ukrajinske krize, je eden od tih točk, ki je Biden je govoril v soboto. Tudi je rekel, da moramo tudi računati na to, če pride do eskalacije v Ukrajini, potem Evropa tudi mora čakati na 4 milijona beguncev, ki pridejo proti Evropi. Tudi 1 milijon od tih, ki bodo tudi, od tih Tatarov, recimo na Krimu,
ki bi prišli proti Turčiji. To pomeni, vse se dogaja, to ni samo na Bližnjem vzhodu, ampak v celotni regiji nekaj se dogaja. Normalno ameriške predsedniške volitve tudi imajo svoj vpliv in kako bo bodoča administracija se lotila te zadeve z Rusijo. Jaz bi samo malo dodal glede železnice tega. Zakaj tako veliko govorimo o železnicah? Tudi jaz sem pozoril na eno zadevo, Junckerjeva komisija izredno izpostavlja, da ima neko jasno vizijo Evropske unije. Ne? Pravzaprav pa prav v odnosu do teh projektov, kot so železniške povezave, ignorirano zelo pomembno zgodovinsko dejstvo. Če spremljamo, kako so se imperije in države gradile, so običajno gradile ravno preko železnice. Ne? Tako Združene države Amerike s svojim prebojem na zahod, kot Rusko carstvo za svojo transsibirsko železnico in tako naprej. Se pravi, železnice so vedno gradile ali nacijo, ali pa so gradile imperije. In ta prostor, ki je zdaj, o katerem govorimo, ne, tudi Slovenija lahko o tem pogledu lahko razmišlja, pa to ne pomeni, da sem zdaj rekel, da Slovenija gradi imperije, da ne bo napačnih interpretacij. Da Slovenija tudi begunski tok pravzaprav pove, kjer so ključne komunikacije. Mi imamo eno ključno komunikacijo, ki poteka iz Grčije preko Makedonije do Srbije in se potem nadaljuje na Mačarsko. In drugi, ki poteka krak, ki potem poteka preko Hrvaške, naprej proti Sloveniji in se razcepijo v dva, enega proti Šentilju in enega proti Karavankam. To so te ključne prioritete. In Slovenija bi morala bistveno več teh projektov promovirati kot neke transevropske projekte. Ne toliko ustrajati samo teh svojih nacionalnih. Če imamo nacionalni interes pri gradnji tega drugega tira, potem moramo tega jasno definirati. Glede cene, kot jaz nekaj diskutiral, pač ta projekt, tisti, ki ga poznajo, da bo nastal in ni nastal na pravi način. Pravzaprav odločitev, rešitev tega problema je relativno enostavna, pač nekdo se mora ali minister ali vlada odločiti in potem sprejeti določen ukrep, ampak tega nihče noče. Je pa tisto bistveno bolj pomembno, je, kako se bomo mi ta širši svoj logistični prostor in izredno pomembno lego, ki jo imamo, ne glede na vse, uspeli izkoristiti v tem prostoru. In Balkan je pri tem za nas, pač kot rekel, strateško pomemben, ker nestabilen, nevaren, bodskojoč se Balkan je za nas pač neustrezno rešiti. Dr. Grošelj, govorimo o oborožitvi Balkana. Imamo tudi podatke, uradne in neuradne, da so številni kosi orožja v bistvu naših domovih, simbolično povedano. Skoraj hiše na Balkanu niki ni oborožena, čeprav po izdanih dovolilnicah se gre za nesorazmerno veliko število orožja. Kaj pomeni takšen Balkan brez oborožitvene tekme z orožjem v skoraj vsaki hiši? Ja, oborožitev pri civilnem prebivalstvu je pač posledica zgodovine Balkana. Mi se moramo zavedati, da pač vojna se je končala pred slabih 20 let, razmere so takšne, kakršne so. Ljudje na tem področju so dali zelo traumatično izkušnjo in seveda to oborožitev, ki je malo doma, pač bo ostala doma. Tisto, kar je problem s to oborožitvijo in tisto, kar se je pokazalo po zadnjih v rušnih napadih je, da lahko to postane komercialna dobrina, s katero se trguje. Zdaj, tukaj je, bom rekel, potencijalno tržišče, kupci se vedno najdejo in ljudje so pač za določeno ceno pripravljeni to orožje prodati. Evropska unija, tudi NATO sta v preteklosti izvedla celo vrsto projektov razoroževanja, akcij razoroževanja civilnega prebivalstva, ampak očitno, kot kaže ovdje praksa, to ni uspešno. Je pa to v bistvu nek indikator, kako ljudje pravzaprav razumejo stanje v svojih državah in pa predvsem to bi bilo sporočilo za zunanje akterje, ki ga pač očitno ignorirajo, kaže na nek odnos med elitami teh držav in prebivalstvom teh držav, kjer je očitno popolno razhajanje med tem, kako ljudje vidijo stvari in kako vidijo elite, ki pač želijo biti neka mimikrija evropskega političnega poslovnika. Dr. Grošelj, a je možno, da v Sloveniji, kot se govori zadnji dni, da se urijo pripadniki paravojaških enot na ozemlju Slovenije brez kakšnekoli vednosti varnostnih organov oziroma sankcij? Je to dejansko izvedljivo? Na takšen način, kot se predstavlja slovenski javnosti, vse po teh poročilih iz Avstrije? Možno je, pa zelo malo verjetno. To bom statistično odgovorim. Vse je možno. Glede na, bom rekel, razpršeno posebnost Slovenije, jaz močno dvomim, da bi lahko nekdo izvajal urjanje za nekim vojnim ali manevrskim strelivom v dolu pri Ljubljani. To pač malce dvomim. Zdaj, tisto, kar je pri tej zgodbi bolj pomembno, pa je seveda vloga
določenih služb v tej zgodbi. Ker tukaj tisto, kar je mene v bistvu zelo šokiralo v celotni zadevi, je to, da gre za isti dogodek. Slovenska policija to ta dogodek obravnava na en način, avstrijska obveščevalna služba pa to obravnava na popolnoma drugačen način. Pričemer kaže tudi na to, da Avstrijci v tem konkretnem primeru, kljub zelo deklarirano dobre sosedskim odnosom in okrem sploh, očitno našim varnostnim organom niso podali celotne zgodbe. Povedali so, da ta dogodek očitno bo, o prisluhih in spremljanju, ki ga so izvajali, posebnih metodah, ki so uporabljali, te niso bile očitno omenjene v komunikaciji s slovenskimi organi, kar kaže, da v bistvu tako to sodelovanje vendar ni tako zelo dobro, se potrjuje tisto, kar se je že pokazalo pri Parizu, da obveščevalne službe in te varnostni aparati držav še vedno zelo pretežno delujejo na nacionalni ravni. In to je tisto izmed še eno izmed področje, katerega bi morala Evropska komisija poleg te skupne zunanje, varovane zunanje meje, napisati vprašanje, ki katero bi morala ugrizniti. In pa seveda kaže se tudi to, kar mi zelo radi pozabimo v svoji tej, jaz temu rečem, kar evropski euforiji, da države, kljub temu so članice Evropske unije, imajo še vedno svoje interese. In potem na podlagi svojih interesov pač gradijo bolj ali manj oportunitetna in bolj ali manj strateška zavezništva pri uresničevanju teh interesov. V Sloveniji pa nažalost pogosto, in to tukaj iz osebne izkušnje, da naši predstavniki imajo težavo, ko se morajo zastopati slovenske interese, ne želijo ostati osamljeni zaveza v Bruslju in reči, ne, mi se posledne strinjamo. To je težava, ki jo ima slovenska policija. Da že ne želi biti tisti edini, rečemo temu zelo poljubno, špilko tega. Mislim, ko Danci s tem ima popolnoma nobene težave, oni naredijo celo referendum, če treba, ali pa dva ali pa tri, in uresničujejo pa svoje nacionalne interese, ker vedo, da je to zaenkrat Evropska unija še vedno interesno pogojena. Čeprav govorimo o vrednotah, in tudi to je zdaj lekcija begunske krize, na tem bo končal tam v našem mestu, je pokazala, kako zelo relativne, fleksibilne in prožne so te naše skupine vrednote. In da še vedno v temelju gre za real politiko, temeljeno na interese. Hvala. V bistvu, Daytonski sporazum, vredno marsikatero vprašanje, kot vemo, recimo, Daytonski sporazum ima 11 aneksov. Glede obrožitveni tekme, bo nam malo boljše o tem rekel. Mogoče samo to, kar je, moram sam, na en del reagira seveda. Pri vseh, ravno to, no, je velika država Ilija. Pravzaprav vsaka država reagira na svoj način, vsaka država na svoj način interpretira, vsaka država na svoj način vidi isti dogodek. In če govorimo o urjenju nekoga, lovcev, para takšnih, drugačnih, vse to je lahko barvano in dobi čisto drugačno sliko, odvisno, kjer pripovedovalec razlaga. Tisto, kar mene skrbi, je to, da smo začeli, zelo smo se približali temu tudi populizmu. In nekemu sejanju, tudi na nek način strahu, ki veliko krat ni utemeljen. Ampak počas v pozavest ljudi prihaja tisto, kar je pa zelo nevarno, tudi ta del. To, kar sem opazil tudi, ko smo v slovenski javnosti delili različne poglede o tej direktivi o orožju, da pravzaprav begunci, terorizem, migranti, pravzaprav kar vedno bolj dobiva na nek način vedno večji enačaj. In to je tisto, kar je pa res nevarno, da pravzaprav stopamo v neko obdobje velike nestrpnosti. Da tistega nekega veliko sodelovanja, nekako prihajamo do bolj, bom rekel, čustvenih reakcij kot do razumskih. In tudi, če primerjate poročanje o teh stvarih pred recimo enim letom ali pa 3-4 leta in danes tudi na naših medijih posebej zelo bistveno razliko. Na nek način od spredja nekih usod, tudi ženskih otrok in pravzaprav bolj tega humanega poročanja imamo zdaj mnogo več, ne trdim, da tega ni, seveda je, ampak bolj obarvano na drug, če bolj se izpostavljajo ta, rekel tak, kriminalen aspekt. In to seveda tukaj moramo biti previdni. Zdaj pa, seveda vsaka država na nek način reagira po svoje. Danska, kot veste, ima, oziroma želi uzakoniti princip, po katerem seveda bodo begunci
rešeni svojih dragocenosti in s tem plačevali svoje bivanje na Danskem. Evropski parlament se nekaj en del je zelo ostro reagiral proti takemu načinu. Zdaj se predstavljate, da imate 28 držav. Vsaka na nek način ima svoj pogled na reševanje tega zaradi seveda nekih interesov in notranje političnih razlogov. Zdaj poskušajte to spraviti na enoten imenovalec. Praktično skoraj nemogoče. In zato se imamo zelo veliko težavo narediti učinkovit preboj v tem, da neki skupne enote politike. In to veliko isto državo ima tudi Bosna, če grem tako na dejto. Bosni imate, vi pravzaprav te dve entiteti, imate 10 kantonov, imate še... Brčko distrikt. Mislim, da sem želel, ne. Ko mislite, da razumete vse, pride še distrikt Brčko, ne. Rekel še poseben del. In tisto, kar je problem, ne, imate pravzaprav tri ustave. Ne, imate ustavo, ki velja za Bosno in Hercegovino, imate federacijo ustavo in ustavo Republike Srpske. Pričemer, seveda sta te dve entiteti v smislu uveljavljanja svoje volje in financiranja, kar je še sploh ključno, veliko močnejše kot cela država. In v takih razmerih seveda taka država ne more funkcionirati. In lansko leto je bila 20-letnica Daytona, veliko diskusij je bilo na to temo in je bila res edinstvena priložnost, ne, da se ponovno reče vprašanje, ali je Dayton še primeren za zdajšnji čas, ne, če želi Bosna narediti pomemben korak naprej, zlasti zato, ker vemo, kako je nastal ta Daytonski sporazum, v čemu je bil prvotno namenjen. Ampak ne, tistih ustav niso delali, da me ni bila sprejeta s kakšno voljo ljudi, državljanov, pravzaprav je bila pisana na drugih državah, ampak nekako se zdi, kako da tudi zdajšnja generacija nekako nima še vsaj ta politična želje in nekako kar živi v nekem medsebojnem obračunavanju. Bi bil samo spomnil en zelo pomemben dokument, ki bi lahko bil nek kazalec usmeritve za naprej. Ne. Govorim pa o poročilu Beneške komisije iz leta 2005-2006, ki je izvrstno analiziralo stanje teh treh ustav, problem moči, problem efikasnosti take države, problem se tudi načela veta, ki pravzaprav blokira vsako odločitev lahko, podvajanje inštitucij, ogromne administracije, nepreglednost tudi v tem oboroževalnem delu, ker se včasih ne ve, in s tem je povezana seveda tudi vprašanje odgovornosti, ampak kljub na nek način predlogom, ker seveda na vznotraj se ne more usiliti nečesa, kar država sama noče, da se še enkrat razmislijo o rešitev, ki bi šle v smeri Beneške komisije, zaenkrat ni neke politične volje, ampak to samo skušamo ilustrirati, kako težko je, če je toliko nekih različnih interesov, ki so pa še utemeljeni z različnimi ustavnimi okviri v Evropski uniji z okviri državnosti posameznih držav, je praktično težko govoriti o enotni zunanji politiki, s tem pa seveda o ustreznosti aktivnega partnerstva pri reševanju teh svetovnih problemov, zaradi katerih seveda potem tudi nastanejo te različne tokove migracije. Če jaz smem samo en majhno repliko. Vzpon, bomo rekli, ekstremističnih struktur v Evropi ni posledica begunskega vala, ampak je posledica gospodarske krize, ki smo imeli. In to, kar je bilo prej, v leta 2008-2009, je latentno pojav, je zdaj postalo pač javno dostopen problem ali pa izziv. Ne? Ker dokler uveljavljenim političnim strankam in silam v Evropi to ni predstavilo neposrednega izziva na volitvah in dokler je bilo to vprašanje pariških in drugih predmestij in pretepanj in huliganstva, to pravzaprav ni bil izziv. Ne? Trenutno je pa to postalo izziv uveljavljenim političnim elitam in strukturam v Evropi, je pa to postalo vse splošen problem. Ne? Sam begunski val je fenomen, s katerim se v bistvu sooča v Evropi trenutno par držav. To je Švedska, Danska, do neke mere, potem Nemčija, Avstrija, Slovenija in balkanske države.
Španje se s tem ne obremenijo, verjamem ti. O tem ne govorijo, o tem ne piše, ne razpravljajo. Ampak samo razmišljati, kako bi obranil svojo severnoafriško enklavo. Ta vzpon desnega in tudi to bomo verjetno še doživeli, ker še nismo tudi levega ekstremizma, je pa predvsem posledica gospodarske krize. In bom rekel, rušenje tistih idealov, vseh tistih predstav, ki so jih ljudje imeli do pojava te krize. Ne. Nekaj podobnega, sicer ne identičnega, smo že enkrat v zgodovini doživeli in vzorci, in mnogi smo o tem opozarjali in govorili že pred časom, se pač že v tem primeru ponavlja. Se pravi, ne gre samo za nekaj, kar se kar zdaj pojavilo in izbruhnilo, ne, ampak za nekaj, kar je že dolgotrajen proces. Tisto, kar pa je se nam izzive, pa tudi to dobil človeški obraz. Hannah Arendt je o tem recimo nekoliko pisala o fašizmu s človeškim obrazom, ne, in tam noc modelim politični zelo jasno razpisani, da bo to deluje. Tako da, bodimo pozorni, kaj je vzrok in kaj je posledica končno. Kar se tiče pa Daytona, pa samo še ta komentar, tukaj bi jaz rekel, Dayton je dejansko nedelujoč, ampak dokler imamo boljše rešitve, ne, je Dayton kot garant miru v Bosni in Hercegovini še vedno boljše kot pa vse druge alternative. Ne. Mora imeti pa boljšo, delujočo in predvsem pri lokalnem prebivalstvu sprejemljivo rešitev, ne. Vse druge potem samo izzivanje nekega oziroma stopanje v neznan prostor. Ko ste omenili, dr. Groše, glede obrožitvene tekme je možna, ampak malo verjetna, ampak varnostni strokovnjaki opozarjajo ponovno na Makedonijo, na možnost lokalnega konflikta, ki bi dejansko za določene bruseljske elite naredil lokalni obroženi konflikt, da bi se v bistvu presekla begonska migrantska pot. Koliko je to verjetno, čeprav, ko gre za konflikte, so vsi malo verjetni in skoraj neverjetni, nekateri nas zdijo celo panori, ampak marsi kateri so se že zgodili v preteklosti. Koliko je to realno v samem Makedoniji? V Makedoniji, po mojo ceni, bo ključen izziv prehod iz ene politične elite v drugo politično elito po volitvah. Mi moramo vedeti, da je bila trenutna politična elita, oziroma elita, ki vlada v Makedoniji, obvladuje to družbo v nekaj totalnem obsegu. In ko bo prišlo, če pride do zmage opozicijskih sil, bo prišlo do sprememb v tej strukturi elite in seveda tisti, tako imenovan ASEAN režim, se lahko v končni fazi tem upre in lahko izbruhnejo spopadi, ali bo to dejansko prekinilo to balkansko begunsko pot, pa jaz, če bi se mene vprašal, jaz na to karto ne bi stavil, ker imamo izkušnje iz Libije, kjer imamo tudi državljansko vojno, in begunci oziroma migranti še vedno zelo relativno enostavno prehajajo to prostor, še več postali so eden izmed virov financiranja te državljanske vojne v Libiji. In jaz sem upam in ocena je, da se pač Evropska unija nikakor ne želi kakršnekoli nadaljne destabilizacije Makedonije. In mislim, da je to tudi... Mislimo na nekatere kroge, ne mislim kot celota. Jaz bom rekel, pravzaprav tudi, če so nekateri krogi tako razmišljajo, morajo drugi krogi razmišljati drugače, kar pomeni tudi razmišljati v kontekstu, da bo potrebno to državo ponovno stabilizirati, kot smo že enkrat v preteklosti stabilizirali. Če se spomnimo, te države je že dojala državljanska vojna in da tudi takrat, v tistem primeru, je zunanji dejavnik lahko stabiliziral razmere v državi. Mislim, da je v tem trenutku izvzem še te kroge, ki so bili omenjeni vsem v interesu, da v Makedoniji ne pride do kakršnekoli oboroženih spopadov in globoke destabilizacije. Zagotavljam, Evropska unija nima neke posebne reference glede zagotavljanja ali ohranjanja varnosti. Očitno kolega Aljaf, da je potreben večji angažma Združenih držav Amerike na Balkanu. Ja, verjetno je potreben večji angažma, ampak je v času te administracije smo videli in verjetno nekateri tudi na Balkanu zelo dobro vedijo in to zlorabljajo, kakor predsednik Republika Srpska Dodik, da Američani nimajo nekega posebnega interesa za Balkan. Američani, na primer, če gledamo na Perzik i Zalim, imajo. Na primer, smo imeli en mesec nazaj, da to je bilo prvič po 30 letih, da ni bilo nobena ameriška letalonosilka v Zalivu, potem ko preden so Francozi so poslali Clemenceau. To pomeni, da Američani trenutno ne gledajo na to. Normalno oni involvirajo ali pa utikajo se v to, ko je potrebno. Naprimer, ko je bio kriza v Makedoniji, ko je bio že, da
Johannes Hahn ni mogel, da pride do neke rešitve v Makedoniji. Ta čas je Victoria Nuland, ki je pomočnica ameriškega državnega sekretarja za Euroazijo. Ona je prišla in v 3 urah je v Makedoniji 12. julija je rešila situacijo za to, da Gruevski je podpisal za predčasne volitve. To pomeni, Amerika bo uporabila ta moč in ta položaj, ker ima, edino ko vidi, da že Evropa ni sposobna. Tukaj smo videli v primeru Makedonije. Jaz mislim, da vse je zdaj pod kontrolo in Američani čakajo normalno, ameriška politika čaka na volitve in kako bo vedoča administracija. Kako bo se gledate na Makedonijo? Kako smo imeli pozitivno? Mi zelo pozitivno gledamo na Makedonijo. Tukaj na cel Balkan. V Makedoniji, tako kot trenutno kaže, vsaj javno mnenjske raziskave, ki še večji menjav v administraciji, verjetno ne bo. Vprašanje pa je res, kdaj bodo volitve. Ne, ker mislim, da pogovori z predstavniki EU-ja, pozicijo in opozicijo v Makedoniji še trajajo, ker opozicija je nekako zaradi nerešenih predhodnih vprašanj najavila bojkot teh volitev, kar mislim, da pri vprašanju postavljamo samo legitimnost in tudi zadnje izjave premijera makedonskega, ne, so seveda lahko tudi malo postavljene v kontekst, zlasti glede referiranja na posebnega tožilca, na sicer opozicijo, še nekatere druge inštitucije. Dejstvo je, ne, da tako kot drugje, ne, tudi Makedonija ni izjema, seveda mediji krojijo javno mnenje in tam ne, ni nobena skrivnost, pravzaprav kdo najbolj vpliva na medije oziroma kakšna pozitivna pa negativna selekcija v zadnjih letih na tem področju je bila upravljena. Tako da nekateri menijo, da je točnih veliki presenečen, če bodo volitve seveda aprila, ni za pričakovati, mogoče se lahko vrstijo stave zgolj v odstotkih, ampak ne v tem, kdo bo zmagovalec. Tako da, ki je bistveno, se ne bo spremenilo. Jaz mislim, da kakšnih, mogoče podcenjuje stvari, no, ampak da bi prišlo do državljanske, oziroma do kakšnih oboroženih spopadov, dvomim, je pa še nekaj, ne, treba vedeti. Grčija, oziroma Makedonija, seveda ima tudi še enega neblestečega partnerja, to je Grčija. In moram reči, v Evropskem parlamentu je zelo čutiti to nervozo Grčije nad Makedonijo. In ravno zato je to vprašanje beguncev meje še toliko bolj občutljivo. Nekako bo se to pravzaprav ob sicer nerešenih vprašanjih med Skopjem in Atenami, med, beko, na nek način, med sebojnih izzivanjih glede spomenikov zgodovine imen, nekako pravzaprav lahko, če že to ne more tako rešiti, kako bodo seveda tudi pristopili k reševanju zaprtja oziroma odprtja meja. In tisto, kar sem prej rekel, zakaj sem iz njihov leto vso, mislim, vso izjemno pomembno za Evropo, zato ker tukaj se bo tudi videlo to, če imajo v enem intervjuju, tudi kolega Grošelj zelo dobro opisal, ne, Schengen. Ne, Schengen, pravzaprav, ki je bil delan v 80-ih, 90-ih na račun nekega zaupanja, ne, na račun nekega sodelovanja. In seveda, če se to začne rušiti, ne, če se začne meje zapirati od noter, in če seveda bo vedno več izjem od pravil, in če seveda potem omejimo na nek način tisto bistvo ustanovitve EU-ja, se pod veliko vprašanje postavlja tudi stabilnost potem notranjega trga EU-ja. In če se postavlja notranji trg, se postavlja tudi evro. In če se postavlja tudi evro in začne padati, zgubljati na svoji moči, ne, potem je vprašanje, kaj še ostane veliki. Ne. In to je eno od ključnih stvari, na katere seveda mora znati, oziroma bo morala, hočeš naučeš Evropa, odgovoriti v tem letu, če želiš izgledati tako, kot jo vidimo danes. Več čas govorimo o oborožitvi Zahodnega Balkana, predvsem s tujim orožjem. Regija je imela močno vojaško industrijo. Kakšno je zdaj, dr. Grošelj, stanje vojaške industrije, v bistvu lastni resursi glede proizvodnje in seveda na takšen način neposredne oborožitve
in izvoza tega orožja in vojaške opreme. Ja, v bistvu zelo klavarno. Vojaški industrijski kompleks celotno vseh balkanskih držav, oziroma vseh držav naslednjih bivše Jugoslavije, lahko rečem tudi celotnega Balkana, je v bistvu bleda senca stare slave. Nobena izmed držav, niti Hrvaška, niti Bosna in Hercegovina, niti Srbija, ne more danes proizvesti nobenega izmed kompleksnejših obožitvenih sistemov sama. To se lahko vidi pri srbskih projektih, kjer so zelo, v bistvu popolnoma odvisni od uvoza opreme iz Ruske federacije. Tudi pri hrvaških naporih za obožitev vidimo, da določene sisteme še vedno se lahko proizvede, ampak ne kot celota. Se pravi, v veliki večini primerov so odvisni od delovanja in nakupov izven lastnega ozemlja. Se pravi, Hrvaška in Srbija, predvsem Hrvaška je sicer pomemben, je bila in še je, kot kaže, pomemben dobavitelj opreme na bližnjem vojaške opreme in oborožitve na bližnjem vzhodu. Sicer je tukaj predvsem za stare zaloge hrvaške vojske, ki je prazno skladišče, medtem ko novi sistemi glede predvsem za proizvodnjo po licencah oziroma gre za tako imenovane offset projekte. Tako da sama regija danes ni več sposobna proizvesti tako kompleksnih oblikovnih sistemov, kot jih je recimo proizvajala v času bivše SFRJ. Procesi so podobni kot je bilo v Sloveniji, kjer je pravzaprav ta vojaški industrijski kompleks prenehal obstajati z nekimi majhnimi izjemami. To niso bomo nekaj pomembni globalni igralci. Seveda te države še vedno izvažajo določeno opremo, tako Srbija izvaža predvsem na Daljni vzhod. Vendar, kot sem rekel, vsa ta oprema je v določenem delu odvisna, popolnoma odvisna od komponent, ki so kupljene na drugih držav. Tako da mislim, sama vojaška industrija v regiji ne more preoborožiti ali pa modernizirati lastnih oboženih. Vsi so odvisni od nakupov v tujini. Vprašanje publike? Ja, bi kar podaljšal. Mislim, da bi mi rečil. Ko bomo videli v obložitvi Balkana, mislim, da bi morali pogledati na zgodovino. Po prvi svetovni vojni, kot veste, je ta monarhija propadla in so nastale v Evropi nove države. Od Češke, Poljske, Jugoslavije, Mađarske in tako dalje. Zakaj? O čem govorim? Že takrat je, če vzamemo zanimivo generala Rudolfa Maistra, ki je osvobodil Maribor pa Štajersko in tako dalje, je šlo za to, da je oborožena sila naroda, bom rekel, tudi slovenskega, postala osnova za vzpostavitev skupne države, to je Jugoslavije, oziroma SHS, najprej potem 20. leta. Potem, če vzamem leta 41 do 45, vojna, revolucija, je prinesla oborožitev, to moramo enkrat priznati, da je partizanstvo gradilo na oborožitvi, ki ni prihajala ne od Američanov in ne od Rusov, ampak so sami partizani v Jugoslaviji spostavili, bi rekel, enkratno oboroženo silo, ki je zmagala. Ob seveda mednarodni politiki in je potem lahko po drugi svetovni vojni obstala tudi ta Balkanska zveza vseh narodov. Vsak, ki je služil v zemljimo JNA, tudi ve, kakšna je bila oborožitev. In zdaj, če grem na sedanjo situacijo v tem zgodovinskem kompleksu, potem se vprašam, kaj nas druži dan danes z balkanskimi narodi. Zdaj, jaz sem zelo navezan na vse, kot književnik, na vse te narode, ker sem pač sodeloval z vsemi literati. In mislim, da gre tukaj tudi za neko evropsko spremembo v Evropski uniji, da bi morali vse te narode spet nekako pojmovati neko pleme, ki se vrtijo okrog svojega ognja, se pravi oborožitve, ampak na neki civilizacijski osnovi. Mislim, da je to zaničevanje tudi, ki ga jaz dan živam, do beguncev, do prebivalcev iz južnih republik. Mislim, da je to popolnoma neupravičeno in da so ti predsotki zelo nevarni znotraj Balkana samega. Tako, če gre za, zimimo, odnos Srbov do
Kosovarjo ali Kosovarjo do Srbo, tako kot gre odnos Hrvatov do Srbo in Hrvatov do in Srbo do Hrvatov in tako dalje. Skratka, tukaj obstajajo neke norme, ki so zgodovinske, pogojene in jih bo treba upoštevati ne samo v obeležitvi, ampak tudi v tej civilizacijski normi skupnega človeštva. Evropska unija to zelo dobro sprejema in se tudi strinjam z doktorjem Igorjem Čordosom, ki je z bruseljskega in luksemburškega stališča pojasnil, da je treba stvari nekako pomiriti in pomirjevati. Namreč tudi tu ostajajo predsodki, češko da je Evropska unija neko združenje, ki ni nastalo, vemo, kako je nastalo od Adenauerja, Gasperija in Schumana, tako da je to neka zveza brez zveznih nekih birokratskih odločitev. To ni res. Vsak, ki spremlja delo parlamenta Evropske unije, se mora količkaj vedeti, da se zauzema tudi Evropska unija za mir na Balkanu. Mislim, da je to zelo pomembno, da je tudi treba tudi včasih dati neko priznanje. Kot književnik moram povedati, da sem za oborožitev besede. Mislim, da bi tudi tukaj merim na mednarodno diplomacijo. Veste, če ne bi mednarodni diplomatski odnosi vladali najprej, da se dogovorijo politiki med sabo, potem bi bilo, potem je prišlo do splošne vojne. In še glede na železnice. Veste, železnica je tako, lahko jo sprengaš, to se pravi, lahko jo, kako se reče, miniraš in tako dalje v vojni. Ne? Danes je za vojno pomembno, kot veste, letalstvo, podmožnice, tanki in tako dalje. Ne samo železnice, železnica je pač pravzaprav danes za begunce. Ne? Skratka, moj pogled na oborožitev je pomemben v diplomatskem pomenu, najprej v diplomatskem pomenu mednarodne diplomacije in mednarodnih pravnih odnosov, šele potem pa naj govorijo generali. Poslej so generali ponavadi pač vemo z Miloševićem in drugimi, kaj so napravili. Hvala lepa. Še kdo? Ampak no, jaz sem samo hodil povedati en stavek, da se ne strinjam s tistim, ko je dr. Rošel rekel, da Američani nimajo pojma, kaj se dogaja in da se to dogaja v Evropi, mislim na Balkanu, zato se dogaja v Bosni in tako naprej. Ne, oni prav odlično vedo in zato se to dogaja, samo to sem hodil povedati. Da zelo dobro poznajo teren, to sem samo hodil povedati, nič drugega. Zato pa lahko kurijo, po domači povedano. Moje izhodišče je bilo, da je njim interes mir v regiji. Če ti je v interesu mir, potem tega ne narediš. Ampak... Če ti pa ni v interesu to, potem ti bo v interesu nekaj druga. To se strinjam v tem primeru. To je potem druga, ampak če kdor želi v regiji, kdor želi regiji dobro, potem ne oborožuje niti Hrvaške, niti Srbije. Drži, samo on, zmeraj se treba če vprašati. Če pa ti ne želiš tega, potem je pa se nekaj druga. Zraven tega se pa še vprašaš, komu koristi ne, vse to. Spodbite mi šlo. Mene pred celotno zadevi zanima naslednje. Namreč nekako sem kar zadovoljen, da po tej predstavitveni analizi, ki je bila odlično narejena pri vas gremi, je bilo še pravzaprav najmanj govora o oborožitveni tekmi. Je bilo neprimerno več drugih stvari, celo več o železnicah ali pa o energetiki in tako naprej, kar je po svoje zelo, zelo interesantno in po mojem tudi specifično za voljo tega, ker se mi zdi, da tako ustvarjanje tega alarma v zvezi z oboroževalno tekmo med Hrvaško in Srbijo, kot tudi recimo pisanje Depreseja o urjanju teroristov v Sloveniji, to so zelo dobro planirani projekti ustvarjanja lažnega alarma. Lažnega alarma. Zakaj?
zato, da se ustvarja določena nestabilnost ali pa uresničujejo nekateri drugi načrti ali projekti. Namreč, zakaj? Balkan kot tak, sam po svoji geostrateški poziciji, je čudovito dober in koristen koridor. Zagotovo. In če ta koridor, če v ta koridor prihaja nekdo, ki ni v interesu mogoče dveh stalnih hojcev po tem koridorju, govorimo o teh velikih, potem je morda treba ustvariti občutek nove nestabilnosti v tem koridorju, da preprečiš morebitne nove prihajalce, nove investitorje v ta koridor. Zato se mi zdi zelo pomembno, da pravzaprav, da govorimo o teh stvarih, ki se nekako ustvarjajo medijsko ali pa sicer kot nekakšen velik problem ali pa velika nevarnost, da govorimo o tem, kar je nekoč Stalin rekel, ničevo slučajno. Da je, ne gre za oboroževalno ali oborožitveno tekmo, ampak gre za ustvarjanje stanja nestabilnosti oziroma občutka nestabilnosti v tem, v tej regiji, zato da ne prihaja do novih morebitnih pobud. Ne bom govoril o železnicah, ne bom govoril o južnem ali pa ne vem kjerem toku, ali pa o energetskih ali pa cestnih projektih in tako naprej. Čeprav, kar se tiče Kitajcev, res, Kitajci delajo po starih imperialnih načelih. Tudi ne samo, kar se tiče Balkana in povezave Grčije in tako naprej, ampak tudi Chongqing pa recimo center Nemčije, celotna proga, ki ne bi prišla do tja in tako naprej. Ampak to je mimo grede. Gre bolj za to, kaj pravzaprav je namen in kaj je pravzaprav resnično motiv takšnih ustvarjanja takšnih alarmov, kot se pojavljajo zdaj in kot so se pojavljali tudi v Makedoniji in tako naprej. Ampak zdaj zlasti govorimo o tej oborožitveni tehni. Ne? In to je tisto, na kar bi morali znati odgovoriti. Ampak je težko verjetno odgovoriti. Ali so to vele sile, ali so to multinacionalke, kdo je tukaj pravzaprav v zadnju tega? Mogoče pa imamo kakšen odgovor. Ne, bomo se ponovili. Mladi kolega. Jaz sem hotel pravzaprav vprašati. Predstavite se. Moje ime je Mihajlo, da sem študent prava na Brusovski univerzi sam bil. Moje vprašanje je bilo, kot sam bi omenil, kot smo videli, je Evropa zdaj imela velike preizkušenje pri begunsko krizo, ukrajinsko krizo, migrantsko krizo. Kjer se je pokazalo, da ste sami povedali, da je politika fragmentirana, kar je Juncker rekel, gre za 28 različnih nacionalnih egoizmov. A se vam mogoče zdi, predvsem gospod Šoltes, kot evropskih poslancev, pa tudi ostali v panelu, da bi rešitev za to mogoče prebivala v ključnih državah Evrope oziroma v zvezni državi? Ja. To se, teh pobud je bilo že kar nekaj, ne. Predvsem, seveda, je dejansko Evropa, tako kot je narejena, verjetno prišla do nekega, mora resno razmisliti, kako naprej, se pravi, v kakšni obliki, v kakšnih tudi institucijah, ne, s kakšnimi pristojnostmi, ker tako kot je zdaj, se ni najbolj učinkovito. In če zdaj govorim tudi stališče parlamenta, ne, če parlament, organ, ne, ki ga ne moremo popolnoma enačiti z nacionalnimi parlamenti. To je treba vedeti, zato ker za odločitvi parlamenta v Evropski uniji še vedno stoji svet, kar je po mojem mnenju seveda popolnoma narobe. Tudi glede načina izvajanja demokracije, kolega, ne, ker veste, da parlament je edini organ, ki je neposredno voljen, vse ostalo so delegirani. Organ je vključno svetom, ampak če berete pravne akte Evropske unije, boste videli vedno, da piše Evropski parlament in svet, ne, sta sprejela. Tudi pri nominacijah in tako dalje na koncu razen pri komisiji, ne, daje potem soglasje še vedno svet. Ne. In se je že zgodilo, da je recimo parlament neke nominacije zavrnil, pa jih je potem svet potrdil, veljalo je pravila sveta. Dobro, zdaj govorim čisto više Evropskega parlamenta, pa to nisem videl odgovor na to vprašanje. Ja, tukaj postali smo mogoče tudi malček nefunkcionalni. In tudi Evropa se je zelo oddaljila, zdaj govorim evropske inštitucije, od ljudi. In če gledam zadnjih recimo 5 let, zelo težko prodrejo katerekoli civilne iniciative ali pa ta zveličavni referendum kot ne, neka zapisana pravica do evropskega nivoja. Veliko iniciativ razproženih, katerih so zbirali milijoni podpisov državljanov.
pa niso, bili, niso dobili statusa tako imenovanega partnerja, ne, v postopku in se komisija niti ni želela opredeljevati do tega. Zdaj imate recimo en del, ki se nanaša na eno zelo znano temo, imenovano Transatlantic Agreement, ne, za združen TTIP, kjer zadeva se zdaj obravnava pred Evropskim sodiščem, ne, ker je domnevno kršena pravica zapisana v Evropski ustavi. In tudi druge inštitucije, ne, so postale na nek način ravno zaradi teh težav usklajevanja s tolkimi akterji nefunkcionalni. To je pa tisto, kar seveda je pa potem prihodnost, oziroma izziv za prihodnost. Ali lahko s takim načinom, kot je Evropa sploh še zdrži konkurenčno tekmo, pa ne mislim sem še v gospodarskem, ampak tudi v političnem, varnostnem, družitevnem sistemu, ali mora se tudi konceptualno spremeniti in pravzaprav iti na model nekega naslova združenih držav, ki je pravzaprav države delegirajo, ne, načelno subsidiarnosti, potem pride v čisto drugačen kontekst in potem je recimo način odločanja v neki strukturi, kjer več ni načeloma potrebno iskati soglasja med državami članicami. To pa seveda za tak način, pa nujno potrebuješ tudi ustrezno infrastrukturo. Ne. Govorimo tudi o tej varnostni dostavi. Vse veste, ko je Juncker tako, kje v prvi polovici prvega leta, ko je nanesla beseda o evropski vojski. Ne, če se spomnite, kakšen odziv buren se je zgodil. Ker zdaj evropska vojska ni zelo številična. Ne, mislim, da ima celo več oficirjev kot vojakov. In še nekaj kamionov. Ampak to so vse stvari, ki pač bodo morali priti slej prej na mizo v prihodnosti. Torej, kar naprej ali recimo, če je postavimo hipotetično, tako kot je, zelo težko, ne, sodelujemo še za naprej, ker neke tendence kažejo ne najbolj pozitivno smer, ne, ali smo torej pripravljeni, sposobni in sploh, a želimo narediti ta premik naprej, ne, v tej tudi organizaciji sisteme, ampak to pomeni potem res zelo korenito spremembo z celotno, z vsemi atributi oblasti, kot velja za neko entiteto, ki lahko rečemo združena država, kako se že imenuje, ali ohranjati ta sistem, ali pa celo obratno, ne, na nek način razrahljati sistem, kot je zdaj, spustiti še več pristojnosti državam članicam, ne, in se osredotočiti samo na neke realne skupne projekte, že monetarni, ne, ima neke pluse, ima minuse, nekaj še drugih ostalo, pa pač prepustiti skakaj nekaj vrste ohlapna federacija z veliko manj pristojnostmi, kot je zdaj. Ja, zdaj se je zelo kar želim na nekaj. No, če smem, da sem jaz na tole eno kratko. Če želite druge države Evrope, boste imeli vojno v Evropi. Pozabljamo malo mi zgodovino svojo. Ne? Zgodovina se ni začela po drugi svetovni vojni, pa se začela že v bistvu naprej. Ne? In če vidimo genezo nacionalnih držav v Evropi, se verjetno strinjate z mano, da so bile to vojna geneza. Ne? Italija, Nemčija, kako so te države nastale? Nastale v vojnah. Evropa kot taka, kot Evropska unija in če pač želite biti federacijo, in problem pri tem je v tem, da ko govorimo o federaciji, govorimo o unitarni državi, ker Evropska unija perspektiva je še vedno nacionalna država kot neka unitarna struktura, ne? Za Evropsko unijo dejansko bi to bila katastrofa. Je pa to politično zelo všečno. In treba se še vedeti, če zavedeti še nečesa. Kadarkoli vi ustvarite državo, to ni pravno vprašanje. To je predvsem politično vprašanje in na koncu postane pravno vprašanje. In stvar političnih okoliščin. Evropska unija, če želi dejansko imeti neko perspektivo, bo morala iti po poti konfederacije. Mi imamo v Evropi eno krasno, popolnoma delujočo konfederacijo Švica. Gledajte, tam je skupščinski sistem, v Sloveniji je to bogokletno moment, ker je pač to iz prejšnjega komunističnega sistema, ne? Ampak v Švici to funkcionira. Imate štiri jezike, imate različne skupine in zadeva funkcionira. In jih ne povezujejo samo ure pa švicarski frank. Verjemite. In podobno genezo bo morala iti tudi Evropska unija skozi ta prostor. Če se Evropska unija uspe v prihodnji, v tej perspektivi Junckerjevi, dogovor o dveh temeljnih skupnih politikah, fiskalni, finančni oziroma monetarni in skupni zunanji in varnostni politiki, bo to ogromen preboj.
Bodimo skromni in začnimo z majhnimi koraki do končnega cilja. Vedno pa bo treba upoštevati nekaj drugega. Evropa je raznovrstna, različni narodi, različne kulture, znotraj narodov in nacij imamo še podskupine in to kulturno raznolikost, ki nas plemeniti in bogati, bo treba ohranjati. Zato nikoli ne bodo Združene države Amerike, Evrope, pardon, ampak bo vedno nekaj posebnega. In jaz verjamem, da bo vedno politika od izobraževanja, kulturne politike, pomagajte mi še, mar se katera druga politika, socialna, prometna, božja stvar dogovorov. Upam, da ne bo, ker jaz prej železnicah nisem govoril v tem smislu, da bo zdaj treba transportirati po njih tanke, ampak železnice so, ko imate ovire na mejah, je v bistvu železnica najlažja pot za preseganje meja. Najlažje prečkate mejo na železnici, bistveno teže na cesti, ne, ker so meje prehodi drugačne. In zato tudi v slovenskem interesu tisto, ne, ne da mi potujemo od Beograda do Ljubljane 9 ur, ampak v interesu 3 ure. Tako da je druga zelo. Zdaj, te bodo vedno ostale neke, bom rekel, regionalne, lokalne politike. In ko bomo dosegali to, potem ne bomo imeli nedemokratičnega deficita, niti druge problema. Dokler bomo postrajali v tem modelu, in to pa je problem trenutnega modela, to pa birokratski model, birokratsko-tehnokratski model, ki razdeli na dogodke, kjer imate razseje, recimo, evropskih teles, jaz sem to začel pred parimi leti hoditi, sem zgrožen. Imate prvi krok so nacionalne države, članice, drugi krok so pa združenja, lobisti, akterji civilne družbe, za tem se lepo reče, ampak ko pogledaš, kdo so pravzaprav, mislim, predstavnik tobačne industrije za me jih, no ja, je civilna družba, ampak vemo, koga bo, čigav interes zagovarja. Ne? A jeste, kje je pa zdaj tukaj državljan Evropske unije v teh krogih? To bo treba pač preseči. In Združene države Amerike, kot mislim, Evrope, kot jaz ta ZDA mi gleda. Ne, pač ZDA so delovali sistem zgrajene na neki tradiciji, neki zgodovini države in to je bil proces, ki bo dolgotrajen, ni bil to tako, kot je prišel Kolumb, zdaj imamo pa ZDA tukaj. Ne? Vemo, kaj bo se vmes. Evropa bo pač morala izbrati to svojo genezo, pri čemer je pa treba vedeti, da pa dejansko Evropska unija kot taka, v globalnem vidimo pa pravzaprav za evropsko državo in ima alternativa. In bistveno bolj bomo mogli biti inkluzivni in zdaj, ko bo prej kolega Šoltes govoril o merilih. Ta merila, ki ima Evropska unija glede članstva, jaz se vam upravičujem, to je ena čista neumnost. Če ti želiš imeti prostor med, bomo rekel, med Švedsko in Grčjo stabiliziran kot enotni prostor evropski, boš pač sprejel tudi malo bolj revne, malo bolj nestabilne, pa jih boš sprejel in boš poskušal spraviti z neko politiko na podobno raven ekonomskega, socialnega in drugega razvoja. Mi pa trenutno ne, gremo v kontrasmer in Grčjo sesuvamo kot desetega brata. In zdaj, če pa to prihodnost Evropske unije, pa jaz danes garantiram, da to pa ne bo sušlo. In bomo imeli lahko še eno tragedijo. Mi smo že dve. Zapravičujem se, da vam dajem. Hvala poslanik dr. Ražar Konjič, član Infimesa in častni predsednik Slovenskega društva za mladine. Grošelj mi je že pravzaprav pobral misli. Jaz sem pa tudi točno na to temo, točno pa isto povedal. Ne. Samo dve bila letajna, ne. Ko sem jaz prišel v Evropske odbore in tako dalje, nisem bil izražen, ker sem bil že v Jugoslovansku. Ja. Sistem je popolnoma enak. Kot smo nekoč pobili na medjurepublički komitet za ne vem kaj, jaz sem pa bil član medjurepubličko komiteta za financije, ista izabiraz. Torej, zelo podobno. To zgolj potrebuje to, samo dopolnjuje vas. Glede Švice, ja, ampak ne pozabimo. Švica je rabila 600 let, ja, del s konfederacijo, član federacije. 400 let njim je najenotnega denarja. Tega v Bruslju ne razume. Mislijo, da bodo zdaj kar nekako Romune in Fince spravili na pravzaprav istine narodce, da bo Šved razmišljal isto, kot razmišlja Bolgar, ne, in da bo Grk razmišljal isto, kot Irc. Ja, ampak verjetno čez nekaj stoletij. Če mislim, da bi mogli se zavedati, da tisto, za kar je najbolj pooblaščena Evropska unija, oziroma demokracija, to karkoli že razumujete, da tisto, kar dejansko zmore, tisto, česar pa dejansko ne zmore, tisto je treba prepustiti pač članicam in vsaka dela po svoje.
ni druge rešitve. Počasi se bo ta sistem izgrajeval. Če bo pa birokracija hotela preveč, če bodo politične elite zelo osebne in še kakih drugih interesov želele preveč, je pa to idealna pot k razpadu. Lahko sem nekaj drugega, če smem. Ja, sicer tako, primerjava Švice in mogoče druge, ki se popolnoma strinjam, mogoče pozabljamo, da so to res stoletja. Tam pri 28 državah, pri toliko različnih sistemov, pri tudi na nek način posipitvenih težnjev znotraj posameznih držav, te multikulturnosti je nares nek tak model, ki bi imel neke hude skupne imenovance praktično nemogoče. Ne? In kot je kolega Groš rekel, merila. Ne? Seveda, to je bilo mogoče, ta merila postavljala takrat, kad EU še ni imela 28 držav. Ne? Takrat je bilo še zelo manjše, takrat, ko so postavljali umetno ta merila, kaj so merila, kako visoko postaviti lesico, ki jo moraš preskočiti, zato da prideš v našo druščino. Pričemer, kot rečeno, ne? Ko so včas gledali stran, so tisto lesico hitro premagnetno vzdol. Ne? Če primerjate Grčijo in njen vstop in potem njen sprejem v eurozono, mislim, da se je to dogajalo ravno takrat, ko so bile olimpijske igre v Atenah, takrat, ko se je že na veliko govorilo o hudih luknjah, ki so botrovale tako imenovanem kreativnem računovodstvu. In ko pravzaprav so vsi vedli, ne se jim moram reči, ne vsi mogoče, ali tisti, ki bi morali, vključno za centralno banko, se vedlo, kaj se dogaja. In dejstvo je, da merila, ki veljajo za Švedsko, so popolnoma nedosegljiva za kakšne države, ki živijo v popolnoma drugem mentalnem in pa geografskem območju, ker mogoče tam, kjer si je več sonca, ta merila ima drugačno težo kot tam, kjer je bolj hladno, to mogoče pogajeno tudi s kakšnimi klimatskimi razmerami. Ne. Ampak ja, to je res, mogoče, smo v tej dirki evropske kot primera sodelovanja šli mogoče super hiter na nekaterih delih. In zdaj, če poslušam začetek tega mandata, kaj vse se planira, kaj bomo vse poenotili si, pravzaprav je zelo hudo to slišati, pri čemer puščamo red za sabo. Ena od teh stvari, če menim, je davčna politika, davčna unija. Kar je pa zelo zanimivo. Evropa se zgadne, začne smišljati v skupnih projektih, takrat, ki je zbežkana. O davči na nek način te unije se začeli govoriti po LuxLeaks aferi. In samo za primer, ko je prišlo do razprave o tem, kako lahko je predsednik komisije, ki je hkrati iz Luksemburške unije, ki je hkrati dovolila, da je obdavčitev tako prijazna, da je 100 največjih korporacij pravzaprav tam izvajalo na nek način ustrezne finančne transakcije. Pravzaprav se potem ni zgodilo v tem smislu nekih zopornih vprašanj nič, ampak se je takoj na agendo postavilo vprašanje o davčni, te finančni uniji. Zdaj ne govorimo o evru. Ampak govori se o energetski uniji, govori se o ogromnih nekih unijah, ki pa, na nek način to se pa vedno bolj kaže, pri vsakem pravnem aktu, ki se poskuša sprejeti, prihaja vedno bolj do izraza ta raznolikost. Mogoče v preteklosti ni toliko, ampak zdaj se mi zdi pa sploh. In mogoče res v tem planu ambicioznosti, pa ne bom rekel, preden mine 600 let, ampak vsaj preden ne rešimo tega zdaj ključnega problema, ki je pred nami, bo tudi ta tragedija migrantska, da do takrat v kakšnih novih oblikah unija, pa še ostrožem ali še v bolj unitarnem sistemu, mislim, da je zelo tvegano govoriti, ker tukaj se kaže pa ta največji razkorak med zapisanim in pa dejanjem. Če govorimo o merilih, samo do takem še kvot. Ena od idej rešitev seveda je tudi relokacija beguncev po državah članicah. Če bi pogledal, koliko si jih je v resnici naredil, bi se zgodil, koliko malo od vsega tega. In res, procentualno gledamo, ko vidite, kje te države so najbolj obremenjeni, zagovorim glede na število prebivalcev, da se vidi, da velika večina je pod 0,0 pa še nekaj, pa 0, ne vem. Zelo mehna številka, tudi če bi vse seštel na evropskem nivoju, ni
neka ogromna številka glede na število vseh Evropejcev. Zaenkrat ni možen dogovor niti o sistemu kvot. Kaj šele, o čem več. Pa to je, tukaj se pa pokaže, ne? Kaj je zapisano in kako delamo in razmišljamo, zato rekel, smo še daleč od dobrih ur. Dva dejavnika sta tukaj zelo pomembna, če smem sam skočiti. Prvo je, da ima Evropska unija eno platformo, in to je, da vsi, ki so člani, želijo ostati člani, tudi z Britanci. Britanska vlada, kako, zdaj, zakaj imamo te, bomo rekel, centrifugalne procese? Ja, politiki pač špekulirajo, ne? Kaj moram v tem primeru špekulirati, hkrati pa naroča analizo, v kateri je jasno povedalo, da leta 2035 bo Velika Britanija v bistvu globalno gledala nepomembna. To je realnost Velika Britanija, gre ven iz Evropske unije, je nepomembna. Tudi s neposebnim odnosom Združenih držav Amerike. Edina država, ki bo leta 2035 pomembna po tej analizi, ki je naučila britanska vlada, ne, ironično, je dejansko še Nemčija, pa še ta bo imela velike probleme. Tako da v bistvu imamo kar nekaj vzgibov, ne, ki nas bodo silili v skupno zgodbo. Zdaj pa, kako bomo pa to speljali, bo pač odvisno od modrosti evropskih politikov, ki je pa trenutno pravzaprav na zelo nizki ravni. Gospod Edvard Kopušar. Zdaj, kratko vprašanje, namreč glede oboroževalne tekme. Oboroževanje med državami ne, ker ni denarja in tako naprej. Oboroževanje med ljudmi, pa vredo, verjetno bo potekalo in poteka. Potem se razumeli ogromno orožje in to rast orožja in streljiva na Balkanu. Je zelo veliko. Na koncu nekako mogoče kaj, da bo samo začelo to pokrat, ker vemo, da samo po sebi je to nevarnost. Ne bo potrebno niti več upravljati, da to bo vse skupaj studiralo. V tem smislu jaz mislim, da direktiva ta, ki se zdaj prinaša, da mogoče ni brez smisla. Zdaj moje vprašanje je, da hoče zaustaviti nadaljnje širenje tega legalnega trga, zaustaviti legalni trg, ker ta črni trg itak se zaustavlja. Mislim, to se dela, ta črni trg. Jaz se razumem, torej, z mojega stališča, mislim, da ni slaba direktiva, oziroma ideja o tem. Vem, kaj mislite? No, jaz mislim, da ima Slovenija zelo dobro zakonodajno področje orožja. In če bi to, ki je zelo, rekel, jasna, transparentna, jasna pravila, tudi glede dostopnosti uporabe zdravniških pregledov, če bi ta pravila, ne, uporabili na evropski ravni in jo dali za primer, ne bi bilo nobenih težav. Ker bi dosegla celo še več kot sistem skuša, ampak iz naših ministrstv so pozorili tudi na to, da naša zakonodaja je veliko boljša, kot je to, kar se zdaj pripravlja. Zakaj torej bi šli na slabše in zadevo, kar je manj pregledno, kot ste gledali. In da je bolj pomembno, da se več denarja, ki bi sicer bil namenjen za ta del, nameni za sodelovanje obmejnih policij, za izmenjavo podatkov, za sledenje in pravzaprav pravočasno obveščanje po teh trgovskih poteh in pa seveda označevanje. Franci Jankovič, gledajte, lepo je bo poslušati o oboroževanju. Jaz pa že 40 let govorim, da je najmočnejše orožje na svetu. Kaj? Beseda, videna, pisana. Veste, o tem smo potem malo govorili. Ko mimo glede o oboroževanju, razmišljam o nekaj drugega. Evropa, širitev, tista, takrat, se nas pomne zelo noter. A je kdo kdaj razmišljal, zakaj Bosna ni v Evropi? Jaz veliko hodim po Jugoslaviji, zdaj. Prej nisem, prej sem hodil po zahodu. Zdaj hodim po Jugoslaviji. In vidim Evropo, tako so mi pred 40 leti rekli, kajdi pogledati kapitalizem, demokracijo, peli svoje otroke tja, tako zdaj hodim gledati tisto, čemor je vlasta Javošičeva, to ste verjetno zaznali zdaj v par dneh, ne, rekla pred leti, ne, to, kar se je zgodilo na Balkanu, ni preteklost, ampak prihodnost Evrope. Kaj bomo rekli na to? In pa, zakaj vedno Bosna? Glejte, danes večer gremo na Igman. Drug teden pride iz Sarajeva na pohod 14. divizije. Naslednji vikend pelem ljudi v Mostar, na osvoboditev Mostarja. Zakaj Bosna? Jaz se pišem Janković. 400 let rodovnika imam tukaj. Ampak me ljudje ne dajo, ti si naš.
ker sem prvič rekel na Igmanu pred leti, da ni bil še Jugoslavija. Jugoslavija je bila naša, poslušaj mladi, naša domovina mati. Tista, ki je tudi model Evrope lahko. In model Jugoslavije je bila Bosna. Tudi začelo se je. Mi je rekel, stric moj leta 76, prednji umrl, kaj se bo zgodilo. Začelo se je na Kosovu, Bosna je pa nasrkala. In jaz še vedno trdim, da je Bosna primer vsega. Pred skoraj 600 leti je bila pobuda iz Slovenije. Čeprav so tisti ljudje, tisti knezi govorili nemško, vendar je bila pobuda združevanja tega prostora. Poskušajmo razmišljati tako, pa še nekaj konkretnega, Avstrija. Nas, večino nas je ene generacije se učili, ti grda Avstrija, ječa narodov, ne vem kaj. Danes pa vidimo klih, sploh sem prebral knjigo od Valerije Tvrst, ne vem, če kdo pozna, tam živela v Sarajevu, pisateljica, jutri je priznanju, oziroma danes večer priznanju v Sarajevu. In je napisala o prvi svetovni vojni, Bosna na soški fronti. Zelo zanimiva knjiga, probajte jo najti. Veste, in to nam daje pravico, da razmišljamo, da le nismo tako slabi in da to oboroževanje je mogoče res pesek v oči. Lejte, jaz živim zelo konkretno. Samo zato. Zadnjih nekaj let sem predvsem z ljudmi, s 90-letniki. Prej sem bil z nekaterimi, ki so dali dve vojne. In tudi ti, ki so dali drugo, ste gledali drugo. Če se bomo gledali, kdo bo imel boljše rakete in boljše helikoptere, nikoli ne bomo prišli na pas. In zaradi tega mladi prijatelj je lepo vprašal. In spomnil sem se na leto 68. Se spomnite leto 68? Se spomnite? Vsa evropska mladina, praktično svetovna mladina, je bila v enem. Zakaj se je potem zgubil tisti naboj sožitja tudi? Ni bila samo seksualna revolucija. Mladina ima vedno zelo konkretne stvari. Ali lahko kaj storimo v tej smeri, da bo ta mladina postala saj do 50. do 60. leta, do takrat ima možnost odločenosti. Malo mislim, da moramo tudi o tem razmišljati. Najlepša hvala, gospod Janković. Ja, ne, mogoče glede mladih, ne, leta 68, ne, leta 2016, ne, to seveda mora mladi, ne, dobiti v svoj pozavest in svoj gon za to, za kar se je vredno boriti, ne. Zelo narobe je, ne, če bi stari skušali, ne, reči, kaj je prav, kaj ni prav, to pač vedno zraste, glede na okoliščine, glede na splet stvari, ki se dogajajo okrog nas. Jaz sem prepričan, da bo ta cikl se dokaj ponavljal, tako se vse ponavlja. Ne, samo, seveda, tisti časi, ne, so seveda potem stvari v enem delu spremenili na bistveno bolje. To kot so eni rekli že pred časom. Ne. Evropa je v teh zadnjih letih zaspala, ne, vključno z mladimi. Ne. Na nek način so nekateri še parafrizirali, da je celo zasmrčalo. In potem se predramlja, ne, ko se je ta celotna kriza finančna in migrantska začela in zdaj bo zapravo izbegana, tako da se še ni čisto zbudila iz tega zna, ampak tudi to se bo zgodilo in takrat verjetno bomo tudi našli odgovor na to, v kakšni obliki in v kakšni skupnosti in kdo, ne, želi živeti skupaj naprej. Samo še nekaj sem pozabil dodati, ker sem govoril o Avstro-Ogrski. Lani sem bil pri Peršmanu prvič, to veste, to je tle za mejo. No in je bil tam Valentin Pinsko. Janković, ja, on ve, pač, ker veliko odmah dole. Se bomo kaj dobili, nismo se dobili. Kaj sem nekaj probil. Vendar, ker zdaj ima več hodem v Avstrijo, zdaj le grejo z nami tudi predstavniki Zveze koroških partizanov in predstavniki Ampija, ker mi širimo pa na mednarodno javnost antifašizem. In sem razmišljal pa nekaj drugega, kako je mogoče, da se je veni Avstriji, Slovenija in Slovenci od Čušev spremenili na sogovornike. In tukaj razmišljam, da bi mogoče
izhodiščem je bila prav ta višegrajska skupina, zakaj ne bi Slovenija z Avstrijo poskušala? Glejte, v Bosni je moj taboč prijatelj Zijad Korman, čist bosanski film. Krasni šel, pa jaz. No, resnično, po Bosni ljudje, ki nismo premenjeni, ki nas ne poznajo, ki se ljudje sprostijo, vidimo ogromno te Avstrije, ne samo slave, vidimo tudi pozitivno. In zakaj ne bi Slovenija poskušala z Avstrijo mrčkem skupaj, pogledajte, Hrvate smo kar pustili pa mir. Jaz se to besedno pogledajo vlastnim ustašom. Veste, kaj gremest v Mostar, kjer sem vojsko služil, vidim stvari, ki je težko govorim. Zdaj, zato smo krivi, tudi mi. Tudi jaz sem zadovoljen, mi je všeč, da ni meje, se vse ne v avtu se peljem tam očem, imam pivo, pa ne vem kaj. Ampak, kdo nam daje pravice? No in jaz mislim, da bi z Avstrijo morali poskušati neke skupne projekte in na ta način širi. Njihov odgovor na to višegrajsko skupino, ki je zelo negativno izpadla. Ne? Sam, jaz, ali lahko nekaj povem temu gospodu? Ne, samo nekaj še, samo pomoč. Sam hočem reči, ali ne boste verjeli, da rekel sem se prejšnji tudi na Braču iz Strasbourga, ne so mi razlagali eni Čehi, da so slišali, da se zopet zelo glasno pojavljajo težine po Avstro-Ugrski monarhiji. Tako je, ja, imamo, to poznamo, se to slišamo. Ja, samo nekaj bi gospodu povedal. Jaz sem pol moje družine kooških Slovencev in živijo v Avstriji. Vi ste to tako idealistično povedal, da bi človek mislil, da je to tako lepo in krasno, pa niti blizu ni tako. Kar se tiče bivše Juge, vi pravite, vi hodite, obiskujete in tako naprej. Jaz sem v Kosu delal 2 leti na Kosovu in 2 leti v Makedoniji in 2 leti v Črne Gori. Niti blizu ni tega. Lepo je biti optimistno. No, ampak če to bom povedal za Evropsko unijo. Jaz sem vam povedal zakon o policiji, veste. Če to bi povedal samo Evropsko unijo, da se ta mrlič tako voha, da to svet ni vidi. Na žalost. Tešmanova družina, sam to je treba povedati. Tešmanova družina, vsi so bili postreljali. To se razumeli. Streljali jih je pa Slovenci. Tešmanova družina v Avstriji, vsi so bili postreljali. Spoštovani, hvala vsem, ki ste se odzvali našem povabilu, posebej našim sogovornikom, vsem, ko ste sodelovali v našem dogodku, tistim, ki so tudi zastavljali vprašanja. Veselimo se srečanja z vami na našem naslednjem dogodku, ki bo naslednji mesec, torej v februarju 2016. Vabljeni, vidimo se na naslednjem dogodku.